Prva knjiga letopisov, 10. poglavje. Filistejci pa so se bojevali z Izraelom. In Izraelovi možje so zbežali pred Filistejci in so padali pobiti na gorovju Gilboji. In Filistejci so bili trdo zapetami Saulu in njegovim sinovom, in Filistejci so pobili Jonatana, Abinadaba in Malhisua, Saulove sinove. In bitka je hudo pritiskala na Saula, in lokostrelci so ga dohiteli, in trepetal je pred strelci. Tedaj veli Saul svojemu oprodi: Izderi svoj meč in me z njim prebodi, da ne pridejo ti neobrezanci, ter si smeh napravijo z menoj. Toda njegov oproda ni hotel, ker se je silno bal. Zato vzame Saul svoj meč in se nasadi nanj. Ko pa vidi njegov oproda, da je Saul mrtev, se nasadi tudi on na svoj meč in umre. Tako je umrl Saul in njegovi trije sinovi in vsa njegova družina je umrla skupaj. Ko so pa videli Izraelovi možje, ki so bili v dolini, da beže ter da so Saul in njegovi sinovi mrtvi, zapuste svoja mesta in zbeže. In Filistejci so prišli in se nastanili v njih. Zgodi se pa drugi dan, ko pridejo Filistejci slačit pobite, da najdejo Saula in njegove sinove na gorovju Gilboji. In ga slečajo ter vzemo njegovo glavo in njegovo orožje in pošljejo po deželi Filistejcev krog in krog, da se ta vesela vest oznani njihovim malikom in ljudstvu. In njegovo orožje razpolože v hiši svojih bogov, njegovo lobanjo pa pribijajo v Dagonovi hiši. Ko so pa slišali vsi v Gileadskem Jabesu vse, kar so bili storili Filistejci Saulu, se vzdignejo vsi vojščaki in vzamejo Saulovo truplo in trupla njegovih sinov in jih prinesejo v Jabes in pokopali so njihove kosti pod hrastom v Jabesu in se postili 7 dni. In tako je umrl Saul v svoji nezvestobi, ki se je z njo izneveril Gospodu, zoper Gospodovo besedo, ki je ni izpolnil, pa tudi zato, ker je poiskal rotilko mrtvih, da je jo vprašal, Gospoda pa ni vprašal. Zato ga je usmrtil in naklonil je kraljestvo Davidu, Jesejevemu sinu.